Dobro jutro, ura je pol 8, smo prvi prijatelji, pojem pogledati, kaj zjesti. Banana motilno. Na brzino, ne? Pri elektriki temu primerno. Ne, cipati to polej, pa oba dva. Če viš, da recimo jaz včeraj, ko sem jedel pod mizo, sem ostal brez enega cipata. To je šmoren z... Sadjem. Banana je noter v testo, ne? Ampak zdaj bi lahko, recimo zdaj bi lahko dal banano, tik pred koncem je daš, pa se pol tako malo raztopi na vročem, veš? Je tudi dobro, prije se lahko damo. Ampak se pravi, najboljše so pa jagode pa maline, ne? Samo za jagod očitno nimamo več. Maline bo pa sigurno nabrala. Enkrat je en kolega letel z balonom, so imeli tekmovanje, pa sem se rekel, da ne se spusti pri nas, ne? Pa je rekel, lahko brez znamenja naredim, ne bo mogel se spustiti, ampak toliko, da bo vrel, ki smo doma, ne? Pa jaz naredim, vzamem take, imeli smo neke bale za gradnje take bele trakove, tisti filci za stabilizacijo. In pol jaz to naredim X na travniku, tako X, da bi jo videl, ne? In pol pravi, pol pa balona izletijo, pa letijo tu prek, pa se začne to meniti, kaj je to za en znak na enem travniku. Oni se misli, da je kaj uradnega, ne? Ko oni imajo te posebne znake, ko letijo z balone, ne? Sploh ko imajo tekme. Je rekel, in so se spraševali, kaj je to za en znak, če to kaj pomeni, tudi X tu dole. Čekaj, moja. Čisto tako je nasekleš. Ja, veš kaj, da jaz sem se zdal samo toliko, da se malo pogreje jagode. Se pa je tako malo se razpustilo, ne dobro. Zdaj zna biti mogoče danes res malo več avto, ker je trgatve so, veš. Samo trgatve so ponavadi več, jih je v soboto, tako da tu imamo malo vseeno malo sreče, ker... Ja, mislim, da zdaj če... Ampak vseeno po mojem je več trgatve v soboto, kot pa v nedeljo. Da se pol treznijo v nedeljo ljudje, ne. Zna biti gužva, pa zna biti tudi kakvi taki, ki ima bolj na široko pelje zaradi alkoholne preplašenosti, ne. Oziroma ne, malo je hitro, ne. Kjerega škrovo? Zdaj dokaj je vroče, je tako malo bolj mazal, koliko se ohladi, je bolj kompaktni, ne. Zdaj po mojem je še taki, ko si ga probal tako, da bi si še lahko na kruh namazal. Največja pomanjkljivost tega šmorna je, da nikoli ne počakamo, da se čisto ohladi in pol vedno se popečeš, ker ga ješ prehitro, ne? Ker je res najboljše, ko se ohladi, ampak jaz ti povem, ko mi dva jema, dobro malo se namakni na bicikl, vedno pretoplega, ko jemo prvi, ne? Kaj bo to? To pa je čaj tete pehte. Si gledal teksa? Ja. Tam je bila ona sključena teta pehta, ki je cele dneve nabirala zelišča za zdravilne čaje, no to imamo mi. Zdaj še samo lahko trikrat ogibaš, kdo je teta pehta. Da ti pomagam, jaz mislim. Zdaj se ne da nič ni takega. Tukaj je lahko v ponos. Veš, on to si zvok tudi kot čuje, da se nekaj na deski reže. On tako lahko pričakuje, da je meso, drugo tako po mojem je slaba varianta.
Zdaj bo. Moj vsaj samo da ni nasazen. Z njima brez sil. Nisi delal nekih skrbi. Tak bi bil jaz, evo, če bi. Super! To so pa domače jajce, Vesna? Ej, tu ne reš snema. To ne snema. Ni sreča pri delu snema, ne? Glede to lahko zvidim. Zdaj še gremo prvi, ne? Evo ga. Pa še veš, kako on piše, ne? Če napiše več kot 2 besede, te si že zmagovalec dneva. Vse ti si po mojem isti, ki si tako ista generacija, tako da se ne smeji. To sem samo jaz, tam ko pišem cele stavke z vejicami, po mojem. Greš nazaj popraviti, Ja, res to mi je. Jaz ne morem poslati, tudi naši grupi ne morem nečas poslati, če ni vejca. Pa da ni... Ja, dobro, če dolg stavek je bolj fajn, da je kakšna veca, da se ve. Ne, ampak veš, imaš to v sebi, ne, recimo jaz, tudi ko v službi nekaj pišemo, ali pa ne vem, ko kaj delam. Ja, ta nova generacija tako Ja, pisamo, če nam jaz vidim, recimo Primož, ne, dobro, ti premalo piši, da bi vedel. To je vse tako poenostavljeno, ne, zakaj bi napisal več kot 3 ali pa 2 besede, če z dvema vse povedal. Ja, sej. Meni pa se zdi normalno, da celi stavek napišeš, ali pa celo sestavljen stavek, pa da je veca na prvem mestu, ne. Tako da, gledaj, to se vidi, ja, da smo v enim drugim vse vrde, mogoče mi preveč kompliciramo. To pa še nekomu reči, da je veca, pa samo bolj pa je tak 3-krat preveč, ne, ker je ne predstavlja. Tako, mama, jaz smo zdaj to fertik, ja. Kaj pa zdaj? Kaj ti misliš, da nisem paraj? Ma zapri ga bom, kaj ti zdaj? Noter je tako gužova. Prihajaš, ne? There goes cholesterol skyrocketing. To testirajo za kruh. Doma, high Zipa, density. high density. Ja. Res? Evo, Siddharta meetup. Obenih počasla. Ne, da gidre. Tam si zakartiri en maratonček ali pa pol maratonček. Ja, jaz mislim, Kakšno vprašanje? prva postaja je na Jeruzalemu. 600 rešincev. Koliko je do Jeruzalema? 40? Samo na Smo enega bližje uredili, da ga nima nekaj. Ajde, gremo? Pa ti greš prva, ker si... Pip krog. Torej, gostilna je na 40 km. Glej. Preveč. Poglejte. Ne, treba pa za B narediti, pa Ne, pa se tega četrtega ne bi...
tam je 7 km. Zdaj moraš paziti, zdaj imam 2 dni težave, ko nekdo reče Matjaž, ne? Ker reče Vesna, čuj Matjaž, idi si nekaj naredi, ne pa oba dva skoraj letima, ne? Se mi zdi, da oba dva letita, ja, oba dva čakate. Ja. Nismo neka brzina, ne? Matjaž, pa te bom jaz prevzel, te bom jaz dan pelom. No, zdaj te bom posvojil za 4 ure. Gremo. Pa njemu sem skoraj majico od 3 evra prodal za 70 evrov, ono virtualno. Jaz sem predlagal štajerskih 7, da bi imeli zdaj mi ekipo. Ker enemu tak crkne vedno bicikl na štajerke. To ni nekaj štajerskega, ne? Ženske imate pa vesele štajerke, pa je ekipa. Ajde. Kamerman je zadnji, a ne? Ja, kamerman izkos posod. Jaz sem sweeper, če bo treba koga poslepati. Bo treba Kristjanu pomagati. Ni treba dole stopati. Ni treba dole stopati.
Evo, no FTP, hvala. Ja, vidiš. Pa se pa vozaš ti sama pa po klancu. To še ti je od zadnjič pokazal. Še tebe res tega. Še jaz mislim, da sem všegel v imenu organizatorov. Je pa se na koncu, sem ga sprejel. Hvala Bogu, da spoštujem. Sem rekel, a bo ali ne bo? Se pravi, nisem imela od spusta do, sem imela konstantno 300 vatov noter. 300 vatov. Ja sem, jaz sem pa gledal, ko Matjaž, tuš pa kar gledal. Ja, jaz sem mislil, veš, sem zdaj, da se približa, pa sem videl, aha, vsakič gre bolj dlje, pa sem... Tako sadistično. Ona se mater tega gledal. Dobar je, ki je Gornja vrh, ja, še višinsko razliko treba poštevati. za dol je fajn, imaš rukavic za bremzati. No, to, super. Imaš kot trde prste, partizat, da bo. Edo. Boj pa bilo. Če bomo vzel prešavst. Naprav boš ne boš, a glavno. To pa ne treba. To se pa pač sam Moški bodo Saj nekje bomo boljši. To je pa tvoja... Ja, jaz sem babiška, malo.